No, tole je ognjič. Ob dotiku so listi in cveti lepljivi. Včasih je bil napovedovalec dežja, in sicer so bili listi oziroma cveti zjutraj po 7. uri zaprti, to je pomenilo, da bo deževalo. Uporabljamo vse cvete, stebla, liste. Čaj iz ognjiča pijemo zato, ker čisti kri, ima zelo dobre protivnetne lastnosti, predvsem tisti, ki ste bili obsevani ali kakorkoli. Ampak morate res popiti na 2-3 skodelice čaja na dan. Zelo dobro celi rane, ne? In to je zelo dobro tudi pri kakšnih težjih obolenjih, pri raznih vnetih se pije čaj. Zelo dobra kombinacija čaja, kopriva, rman in ognjič. Drugače se uporablja pa tudi mazilo, ker tudi hitrejše celi rane. Pri opeklinah, pri glivicah, recimo po operacijah rane, ne, se tudi zelo uporablja. Drugače pa tudi zelo dobro pri želodčnih vnetih in težavah, pri raznih čirih. Jaz ga dostikrat tako spijem zvečer. Kakšno skodelico, se mi zdi, da tudi super. Drugače se lahko pa tudi naredi tinktura, se da v liter žganja, se da 2 pesti ognjiča in pustimo 14 dni na soncu. Potem pa precedimo. No, se pravi, tole je ognjič. Super proti vnetju, to si moramo zapomniti. Dragocena cvetlica. Čaj naredimo tako, da eno čajno žličko posušenih cvetov, tukaj imamo posušene cvetove, prelijemo z 2 deci pa pol vroče vode in tako pustimo stati 10 do 15 minut in potem po požirkih spijemo. To bi bilo za danes vse. Nasvidenje.